Ne glede na vse, moraš ostati tiho. Najdi vrata, ki jih odklepa ključ. Kaj je narobe? Bi raje, da te preseka meč in da umreš? Ljubica, da sem si prišla. Kmalu boš umrla. Pojedou tebou. Kmalu boš moja. Čarovnica! Ne! To je prstan! Sova. Hvala. Kdo si ti? Jaz sem princ te dežele. Po tvoji zaslugi je čarovnica premagana. Hvala, najlepša hvala. Princ!